dan, otroci. Prva pravljica ima naslov Muca copatarica. V majhni vasi so majhne hiše. V vsaki hiši so otroci. V pisanih srajčka so in obuti v rdeče in modre copatke. V tej vasi je lep red. Vse hiše so bele, vse strehe so rdeče, vsa okna imajo zelene pojknice, dvorišča pa so pometena in čista je gladka. Vse je v najlepšem redu, le otroci so neredni. Zvečer, preden ležejo spat, nikoli ne pospravijo copatk za seboj. Drugo jutro jih iščejo za pečjo, na stopnicah, v vozičku, med drvmi, v žepu očetove suknje in po dolgem iskanju najdejo eno copato v kuhinji, drugo v sobi. Neko jutro pa, ko so že v vseh hišah v mali vasi kuhali zajtrk in so se otroci zbujali, je Janez zaman iskal svoje copate. Mama, kje so moji copati? Če jih nisi zvečer pospravil, ti jih je odnesla Muca. Mama, kje so moji copati? Če jih nisi zvečer pospravila, ti jih je odnesla Muca. Mama, kje so moji copati? Ja, Muca ti jih je odnesla, ker jih nikoli ne pospraviš. Mama, kje so moji copati? Muca jih je odnesla. Po vsej vasi je dišalo po sladki kavi. In otroci so bili lačni. Kar bosi so posedli k mizi. Napili so se tople kave. Potem pa je Janezek stopil na prag hiše in zaklical čez cesto. Maruša, pridi k meni. Rada bi prišla k tebi, pa ne morem. Muca mi je odnesla copate. Baber, pridi k nama. Muca mi je odnesla copate in ne morem. Muca nam je odnesla copate. Muca nam je odnesla copate. Prestopali so se z noge na nogo, ker jih je zeblo. Potem pa je posijalo sonce in otrokom je postalo toplo. Bosi v pisanih srajčkah so prišli na cesto in v gost. Le kam je Muca odnesla naše copate? Mogoče jih je skrila v travo? Poiščimo jih. Ne, v travi jih ni. Kaj pa, če jih je obesila na drevo? Saj res, poglejmo. Na drevesu jih tudi ni. Potem pa jih je odnesla k sebi na dom. Kje pa je Mucin dom? Ne vemo, nihče ne ve. Kako pa bomo dobili nazaj svoje copate? Brez copat vendar ne moremo biti. Saj res. Tiste kaj, poiščimo Mucin dom. Saj res, pojdimo, poiščimo Mucin dom. Zavili so s ceste in hodili po rosni travi. Prišli so do gozda in so šli kar naprej in naprej. Hodili so po mahu, poslušali ptičje petje in pripogibali grmičke, da bi našli Mucin dom. Muca! Copatarica, hej, tukaj je! Pridite sem, sem pridite, brž! Maja, Maruša, Ines, Marijana!
Tukaj stanuje muca copatarica. Muca copatarica! Ha, ta je! Gotovo je ta vzela naše copate! Kar potrkajmo in jo vprašajmo, kaj pa, če bo huda in nam jih ne bo hotela vrniti? Lepo jo bomo prosili, pa bo. Kaj, če bi nabrali šope? Poglejte, koliko rožic je tukaj. Dajmo, naberimo jih. Poglejte, tamle pa so lišniki. Še tak naberimo muci, da bo lahko spekla potica. Zdaj pa le počrkajmo in pokličimo muco. Muca copatarica! Muca copatarica! Ljubi otroci, kaj bi radi? Copate bi radi. Zdaj si ti spravila naše copate. Vrni nam copate, lepo prosimo. Lepo prosimo. Vi ste tisti neredneži, ki puščate copate, da se valjajo se povsod, kaj? Odnesla sem vam copate in vam jih tudi ne... O, poglej, muca, kakšen lep šopek smo ti nabrali. Pa še lešnikov za potico smo ti prinesli. Ej, navikanci priliznjeni. No, pa pridite v hiško. Vsak ne poišče svoje copate. Tole, na policiji vzemite. Jih že imam! Pa gumbi imajo prišli! Kako so moji lepo očiščeni! Moji pa niso več strgani! Mojih copat pa ni! Vsi imajo že svoje, samo jaz ne! Če copatk ne najdeš, boš moral gost domov! Je tako me zime! Prehladil se bo. Najbolj nereden si. A si najmlajši in ne mara bi se res prehladil, če bi bil gost. Na, tukaj imaš svoje copate. Je muce copate. Hvala lepa, muca. Hvala lepa, moja muca. Na svidenje, muca. Ko bo zapadel slik, ti se žije nove copatke. Meni tudi, meni tudi, meni tudi. Tudi vam jih šije. Pa na svidanje. Kopu se šijem najtoplejše copatke. Takšne prebližnje v Janezu in Marjani se šijem takšne, da jih boste lahko nosila v telovanju. Dušini copatki bodo tako lepi, kakor mami. Ines, ki je izgubil vsak gumb, moram se šiti copatke brez gumbov. In drugim otrokom. Vsakamu se šijem takšne, kakršni se najbolj želi. Ej, kako bom vsem ustregla. Tako je premišljevala muca copatarica, ko je gledala za njimi. Še danes šiva copatke za otroke iz male vasi. Kdo ve, ali jih bodo otroci pospravili, preden bodo odšli spati? Kaj pravite, otroci? Ali jih ti pospravite? Ja.